Pozdravljeni na javni dražbi konjeniškega kluba Lipica. Danes začenjamo s prodajo čudovitega žrebca Maestro Montera. Iščem prvega ponudnika. Kdo ima 1000? Tamle gor. Kdo ima 2? 2000. Kdo ima 5? 5000. Ma kdo 10? 10. Ma kdo več? Kdo viša? Kupim. 50000. Gremo prvič, gremo drugič, gremo tretjič. Prodana. Kje je Medeja? Ja, dobro dan tudi vam, gospa. Kje je? Moram govoriti z njo. V maniži je jaha z Angelom. Zakaj si ko rekla? No, se viš, da je pobegnala, sploh ne vemo, kje je. Ja, pa zgev si ko nek idiot, kaj bi rekla. Ja, kaj pa ne rečem? Ja, oprostite, vaša hčerka je šla, mogoče ne bo nikoli več nazaj. Rešila sem te, ni zakaj. Hvala, ja. Kaj pa ne zdaj? Reči, da je šla na ježo hitro. Gospa, v bistvu stvar je taka, da je Medeja je šla na ježo, ampak se bo kmal nazaj. Da že naši Medeja na Angela. Mi lahko točno poveš, kaj se dogaja? No ja, v bistvu ja, stvar je taka, da Medeja ni tukaj. Kje pa je? Je pa se ste slišali, da je pobegnala. Nismo jo še našli. Ja, najprej pobegne pred mano, ta osran hlev, pride k vam, pobegne vam, ne vete, kje je. Pa ne razumete či situacije. Grem jaz pripraviti konja, pa greva jo poiskati, ker se mi zdi, da bo tako še najboljš. Evo, peva. Zakaj ste tako strogi do svoje hčerke? Strogi? Samo prave napotke za življenje dajem, da bi šla nazaj na tekmovanje. Tako vi pravite tem. No ja, omejevanje hrane. Zredila se je. Seljenje vsak mesec. Novi kraji, treneri. Pobirala je vedno prva mesta, bila na najboljših tekmovanjih na svetu. Imele smo sponzorje, lepo smo živeli in nič nama ni manjkalo. Ja, pa z Angelom sta super sodelovala. Sam nisem hotel, da se naveže na njega. A to ste je rekli? Ja. Da se ne naveže na konja. Kako bi lahko je takega rekli? Kako se lahko sploh ne naveže na konja? Vsak dan sta bila skupaj. Ona je hodila v službo. Cel dan je delala zato, da bi lahko Angela kupila. Konja smo pol dali na dražbo. In ponudnik je ponudil tako vso to, da je Medeja ne bi mogla. Ja, kaj se je že vrnala? Ne. Ja, kaj pa pol, zakaj mi pol kličeš? Zdaj sem na njej sobi in sem malo poiskala po stvareh. Nje sicer ni, ampak sem našla pa sliko od grada Mirmar. In edinkrat, ko je omenjala očeta,
je omenila tudi sad grad. Super, thanks. Smer, grad, Mirmar. Zakaj tja? Mira pravi, da je našla v medeni sobi sliko gradu. Pa ob edinkrat, ko je omenjala očeta, je govorila o tem gradu. Ok, greva. Tvoja prijateljica očitno ni imela prav. Zakaj ste tako strogi, no? Meni se zdi, da je imel tole njeno odkritje ful potencijala. Sem hotla je dober. Leo, tamle sta. Aljaš, kak si me... Kak si mi lahko to naredil? Vedeš, da je ona glih zadnji človek, ki bi ga zelo rada videla. Medeja, ni treba, da zganjaš tak cirkus. Zakaj? Zato, ko si me po Evropi vlačila na treninge pa na tekmovanja. Zato, da ko sem jaz garala, da si se ti lahko po tistih jebenih klubih zraven vlačila. Prosim, lepo, no. Si vse povedala? Ne, nisem še končala. Sploh še nisem končala, da sploh ne začnem govoriti o tem, kako se mi ne pustiš navezati na nobenega. Mislim, da je čas, da ti nekaj priznam. Oče, ne, je imel neizmerno rad. Zakaj pa pa šel? Očeta sem sama odgnala v dnaju. Po strahu, da bi naj zapustil. In kje je zdaj? Pred enim letom je umrl. Vsa ta leta ti je pisal pisma. Jaz sem jih skrila pred tabo. In ti je želela vse najboljše. To ni najboljše. Zadek je malo. Vrni se nazaj na kmetijo. Ne, ne morem, vzeli mi bojo angela. Ne bodo. Ja, mi bojo. Ne. Medeja, jaz sem ga kupila. Kaj?